Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni. Gledate oddajo Iz oči v oči, v kateri danes gostim fantastičnega nekdanjega skakalca. Verjamem, da ste prav vsi slišali že zanj, Damjana Frasa. Gospod Damjan Fras, prav lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam in vsem gledalcem. Poznamo vas kot nekdanjega skakalca. Kaj pa počnete danes? Vse pomalo, a ne? Imam fitness v Stražišu v Kranju, tako da sem tam velik, vozim spinning, razna hišna dela upravljam tam v pro športu, tako da sem vse pomal, drugače pa več ali manj X-body. No, kaj to X-body pomeni, bo vas pregovorila kasneje. Nimate pa samo fitnessa, slišala sem, da imate tudi džakuzi pa savno. Dobro, ja. Pač, v kompletu je fitness, aerobika, telovadnica, gor imamo pa pol še masaže, savno z džakuzijem in tako dalje. Imate to že dlje časa? Bi lahko rekli, da je to že vaša tradicija? Ene 11 let, 10 dobrih, no. Tako da, takoj, ko sem nehal skakati, sicer sem jaz hotel imeti pauzo kakšne pol leta, da malo k sebi pridem, pa sem v enem mesecu takoj, ko sem nehal skakati, mi je eden pač tole dal in zdaj to vodim naprej. In se je kar prijelo, ste se znašli v tem in našli? Pa se mora znajdeti, a ne, če hočeš preživeti v te naše Sloveniji, moraš delati, a ne. Res je, ja, iznajdljivi se vedno najdejo in za tiste, ki hočejo delati, je vedno dela na pretek, pravijo. Se strinjate? Le, dela je zmeren dost, pol pa če tega še žena naloži, ga imaš pa itak preveč. A tako je to potem pri vas. No, v svetovnem pokalu iz smučarskih skokov ste debiterali daljnega leta 1989-90. Kako se spominjate teh svojih prvih res prepoznavnih skokov? Gledala vas je vsa Slovenija? Pa se skoraj več ne spomnim, tako jaz bi vas vprašal, kje sem sploh prvič debiteril, verjetno v Planici, a ne? Ja, v Planici je bilo, ja. Tako je. Mislim, da se to še spomnim, ker kvalifikacije ali karkoli je bilo, mislim, da sem zmagal. Ful v dobri formi sem bil, potem pa, ko je prišla prva serija, me pa ni bilo več. Aha, kako to? Ja, eno napako sem naredil po... Ko je bila želja tako dobra, vedel sem, da dobro skačem in pol se vse sesul. Tako pa večkrat. Pa mislite, da je ta prevelika želja po tem, da uspeš, največji problem? Ja, sigurno, ja. Pa takrat še ni bilo vsega tega psihologov in, ne vem, tazga vodstva, kaj zdaj, da te mečkam bolj prštimajo. Takrat si več ali manj sam od sebe bil odvisen. Kako pa je bilo takrat, malo upišete tiste čase, torej sami od sebe odvisni, kaj to pomeni? Ma ja, dobro, se treninge smo delali s treneri, pa da te je trener vodil naprej, ampak vse ostalo, pripravo si pa mogel sam pri sebi naštimati in kakor si bil močen v glavi ali pa kaj svinki. Da te ni potegnila ta želja, da bi prek sebe šel in, ne vem, bil zadovoljen z 10. mestom, shotel zmagati, potem je pa šlo vse samo navzdol. In kako ste si potem pošlihtali glavo, torej, da ste bili prepričani sami vase? Pa ne, to tekme naredijo, a ne? Več tekem, ko imaš, bolje bilo, potem so pa tiste razne spremembe dresov, stila letenja, prhajal, pa te spet prizemljilo dol. Ker sem že mislil, da si res dober, pol se mogel pa prvadati, pa če je uspel, da si pol spet naves, kako je bilo v redu. Če ne sporabil, kakšen let, dve, da si sploh prišel naprej spet. A ja, toliko časa to vzame potem? Ja, kakor prekršljamo, a ne? Je težko, a ne? Jaz sem že kot majhen skakal, skos narazen, pa so me učili, da je to ful grdo, da je treba tako, pol so mi šli smučeš še tako v desno, kakor se spomnim, tudi po slikah. Pa ne bi bil pa jaz zelo tako perspektiven v tem stilu. Vsaj tako kaže rezultat iz mladinskih pa to. Ja, pa je bilo treba kar nekaj spet zamenjati ta stile, ne. In sem malo dalj časa rabil.
To je potem tako kot pri napačnem plavanju. Če se enkrat naučiš na robe žabica plavati, je težko popraviti. Je isto težko pri skokih. Sigurno je težko popraviti, ne? Ampak lej, jaz tudi verjetno na robe plavam, ne? Pa ker nimam nobenega trenerja, meni sedi v redu. Ne? Tako da čisto v redu plavam. No, kakšen pa je tisti idealni stil pri skokih? Kaj je to popoln skok, recimo, iz strani profesionalca? So včasih tudi tisti, ki gre najdalj, ne naredi popolnega skoka, tako da to je, se mi zdi dosti relativno. Tudi pri štohu bi zdaj lahko kakšno napako najdel. Ker je le, ne vem, 20 sekund in v 20 sekundah se toliko dogaja, tako da popolnega skoka mislim, da še noben ni naredil. Če ne drugega pa dol pri telemarku, kaj narobe narediš, tako da... Pri se skoku, ali kako se pravi temu? Tako je, pri doskoku, ja. Ampak kaj pa v učbenikih, kaj je to popoln skok? Recimo, kako so vas trenerji učili? Ja, učili. Po moje so za vsega prilagajali tehniko, no. Ker jaz nisem niti Peterka, niti Franci Petek ali pa Primož Ulaga, tako da je pri vsakom mogel najdeti tist, ki je bilo zanga popolno, ne. Tako da niso nič tako, da bi... učil, pač, ko ti pride noter, pol zaveš, že kar sam delaš, ker se ti naenkrat podere, ne veš več, kje si. Kako so pa izgledali vaši začetki? Kdaj ste sploh začeli skakati? No, mi rekel, koliko let nazaj, ampak tam v prvem razredu mislim, da sem začel. No, če en sosed je k nam prišel, ki je že njegov otrok skakal, je rekel, bi ti še z nama hodil, sem rekel, ni problema, ne. Bom, se sploh nisem vedel, kam grema, ne. Pol pa po enem letu, ne, je on nehal, tako da sem jaz pol iz Ostra do Mosteca sam s kolesom hodil in sem ostal v tem skoku, v skokih, ne. Kje ste pa imeli smučke takrat? Tam smo jih imeli spravljene. Ok, pred tekmami, če je bila sobota na delo tekma, sem jih jaz v petek lepo malo trapec izgledal. To verjetno zdaj ne bi noben otrok naredil, ko so dosti razvajeni. V glavnem, ruzak daš vzadi, smučke primaš in greš na ta zelenega avtobus. Aha. Vsi so malo čuden gledali, ne? Ampak lej, nekako moraš prijadem. Pa, ko ste bili na vrhu skakalnice, takrat med prvimi skoki, ko ste bili še čisto majhen fantak, vas je bilo kaj strah, so se vam tresle hlače, noge? Seveda, doskrat, ne. Posebi, ne vem, ko sem mogel iti s 40 meterske, mislim, da na uno 60 v Mostecu, ki je, ne vem, že stolp 50 metrov visok, gor prije se vse ruka, dol gledaš, ful globina, sej. Ne vem, če nisem še celo par stopnic dol naredil, pa sem rekel, jaz kaj dol ne gremo. Ampak dobro, pol smo šli, ne. Kaj pa čisto do dol, da bi se obrnili? Čisto do dol sem se pa obrnil samo enkrat, ko so jaz pa en Nemc prekinila tekmo v Vikersundu. Aha, kaj pa je bilo? Je toki pihal, da že, ne vem, jaz sem ena 25 številko, že unih vsi pred mano, ko so bili, so imeli pol težav. Oni so pa forsirali tekmo, ker ni bilo tako, kot zdaj, a ne, ker imajo vse na aparaturah. So hoteli na vsak način tekmo speljati. Potem smo se pa malo so tekmovalce pogovorili. Jaz sem rekel, da ne grem. Me je dal štarter stran. Je on drug mu rekel, pa je ti. Je on tudi rekel, ne grem. Potem so pa rekli, da tekmovalci bojkotirajo in je tekma odpadla in smo šli peš dol. No, tako pa če se zgodi, a ne? Bolj to, da imam cele kosti, kakor da se mi kaj naredi. Sej, pri skakalcih je potem kar ponavadi, a ne, glede kolen, kolena trpijo, gležnji trpijo pri pristanku, a ne? Ali katere so najhujše potem? Ne, jaz mislim, da bolj pri treningu, ki ga delamo, ne pri pristanku, ko tam nič ne čutiš, razen če greš res čisto naraven dol, ne. Drugač pa bolj trening, ker le, ne vem, 6, 7, 8 ton na trening premečaš, ne.
to počepo delaš in kosti trpijo. Ne? Pa mogoče še zaradi tega, ker zdaj so verjetno treneri bolj pozorni in ne vem, 8 pa do 14 let niti ne delajo toliko za težmi. Takrat se je pa vse delala, ne? Vse na moč potem. Je dost na moči, pa potem še poskoki, pliometrijo, hitrost, ne? Sam otroku, ki je toliko star, ne? Ki še raste, ne moreš 100 kil zavradati. Mislim, čist tako po enem bicu, ne? Kaj pa otrok ve, kaj je 100 kil. Ja, vem, ja. Je res, ampak ni pa v redu za... Za naš športnike. Ni v redu, se pravim, to je samo izvica, ta realnost. Pa, ko ste bili na višku svoje karijere, kako je to izgledalo? Je bilo to samo trening, vaja, trening, skoki? Ali kako je takrat vaš delovni dan izgledal? Ta prve sem se naspal do 1:08. Počasno jedel in ob 10:00 smo bili ponovadi zmenjeni na žako, da smo trening naredili. To gre takoj 2-3 urce, malo domov, kaj pojest, malo spočit, pa drugi trening naprej. Pa ne vem, je bila kakšna urca, dve. Včasih tudi kaj več, ne? Še malo za prijatelje, takrat, ko smo bili doma. Ne? Drugač pa, pač vse ostalo smo mogli odklopiti pa to delati. Ja, no, spomnimo se Primoža Peterke, ki se je vedno preden je pač se spustil po tisti klančini potolkel po kolenih oziroma postegnil za srečo. Ste tudi vi imeli kaj takega ali pa kakšen amulet, kakšen tak predmet? Pa ne, mislim, da nič tazga nisem imel, edin, da sem si malo večkrat pogledal, če imam od zadi dobro zapet v čevlje. Drugač pa ne, nisem imel nič tazga, ne. Pa morda danes še spremljate smučarske skoke? Ste redno pred TV ekranom, ko so na sporedu? Takoj, ko sem nehal, sem še dost spremljal, tudi malo me je mikal, da bi mogoče še nazaj se vrnil, ko so bili mečken. Pač kriza je bila, niso dobro skakali. Sem rekel, kle bi pa tudi jaz lahko še zmenil zraven skakal. Ampak ne, no, jaz pač, ko se odločam nekaj, postavim v kot in sem zaključil s to zadevo. Spremljam, kakor se da, ne. Jaz imam cel dan stranke, tako da probam kaj pogledati, no, če se le da, ampak za planico sem se ponovat dosti čas vzel, da sem šel pogledat. Lansk let, ne. Stojine veliko vabijo, da bi prišel gledat, samo, daj. Moraš se zorganizirati, ko si pa jaz gleda, ne znam zorganizirati, ali pa mi je težko v moje stranke, ko so vse naročene, da delamo trening, pustiti 4 dni same. Tako da po televiziji pa res, ne vem, se grdo slišam, ampak zelo malo gledam. No. No, imate pa tudi nekatere res take znane stranke. V vaš fitness namreč pridejo tudi nekateri te znani skakalci. Tudi ne samo slovensko znanje, ampak vse svetovno. Ja, dobro, ko so na treningih v Kranju, jim jaz ponudam, ne, če me vprašajo, ja, prite, ne, zakaj ne. Se smo bili včasih skupaj in telovadnico imate na razpolago, fitness tudi in trenirite, tako da Američani, Kanačani, punce in ženske, vsi pri meni trenirajo. Pa ste jim vi tudi potem osebni trener? Ne, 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 to imajo pa svoje trenere, sej oni vejo, kaj morajo delati. No, Peter Preca, ne, ima za sabo res tako zelo uspešno, nepozabno kariero, potem mu je šlo nekoliko slabše. Kako vi vidite te probleme, pač nihanje uspehov? Kje je v tem problem? Ne, takrat mislim, da je bil še dost mlad, ne, in mu je bilo več ali manj vse en in takrat ti laufa. Karkoli narediš, gre v podan. Zdaj, ne vem, nisem toliko zraven, mogoče se je tudi kakšna tehnika, ki je spremenila, te dresi, ki se je skozi nekaj imena. Tako da v tem ne bi vedel, kaj več povedati, ampak zdaj le se bo mogel pa še mečkem potruditi, da nazaj pride ali pa, ne vem, po kleostoku, kar je, ne. Tako da
Ne vem, to bojo s trenerji rešili, verjeten. No, večkrat omenjate te drese. So zelo pomembni za sam skok? Ja, ker smo že tudi probavali v trenerkah skakati, pa... Aha. Je bilo zelo čudno, no. Kaj da bi kar, najem, kar padel si. Tako te pa ta dres, ki je, ki ima določeno propustnost, tako en balon mečken dviguje ali pa drži, no. V tistem sem se pa počutil, sploh ne vem, kaj bi rekel, kako. Ne vem, ne najdem. Je plapolala trenerka okrog vas? Zaradi sape in pora? Ja, to je verjetno, ja, to itak ne občuteš, ampak kar nekaj švigel brez veze. Mem tebe in te ni hotel držati tako, kakor ponovati. No, med drugim ste nastopili tudi v Albertvilu. Kako vam je bilo pa tam všeč? Kako ste bili zadovoljni z rezultatom? Ja, že dolg cajte nazaj. Ja, so leta, zgodovina, zdaj obuja vas spomine, lahko rečeva. Ne, ko so bile prve olimpijske, mi je bilo lušto, ne. Tam ono otvoritev. Je bilo še najtežji del, ki se mi zdi, da je bilo zelo mrzlo. In me je zelo, zelo zebalo, ko smo čakali, preden smo šli na tisti krog noter, da smo se predstavili. Drugače pa, vožnje je bilo malo veliko, ko smo se vsak dan zelo, zelo vozili. Ne vem, dol iz doline, gor v Klanc, po moje več kot uro smo se skozi vozili. Oni treningi prej so bili dosti naporni. Rezultati pa tako, no. Kazal je zelo dober. Pa zgleda, one zadnje številke niso glih najbolj skakale, tako da so, mislim, da kar ene dvakrat ali trikrat prekinali, pa višji na let, pa smo šli spet še enkrat vsi, pa spet višji. Tako da lahko bi bilo dosti bolj, če ne bi tok ga sral, ampak lej, pač razmere so bile take, da so mogli to delati, zgleda, rezultat pa točno ne vem, kakšen je bil, ampak lej, kot mladinc mislim, da sem bil čisto zadovoljen. Jaz sem pa mislila, da ste skakalci bolj odporni na mraz, da vas ne zebe tako hitro. Ne, mene ponovat zmeren zebe. Predvsem, kaj je v Ljubljani, ki je tako, taka vlaga, tudi če je, najem, nič stopin, imam jaz ponovat zelo veliko na sebi. No, nastopili pa ste tudi na novoletni turneji v Innsbrucku, tam ste pa dosegli peto mesto, to je pa dejansko najboljša vaša uvrstitev v svetovnem prvenstvu. Bili ste stari 27 let, to pomeni, da niste bili ravno več najmlajši, a ne? Kako se vse ve. Je morda biti bolje mlajši, bolje starejši, kako je pri skakalcih? Pa ne, se to je čisto relativno. Mlad, star, oboji moramo dosegati dobre rezultate, če hočemo sploh tam biti, a ne? Tako da... Ja, tist pet mest, če ni bil pol celo četrtka, mislim, da je on, ki je bil tret, Vasilij Dimitrov je bil diskvalificiran. Sam ne vem, a so pol kaj spreminjali ali kakorkoli že. Pa ni bila to edina novoletna, se jih je bilo več, sam, ja, ta je bil najbolj rezultat, ja. Vam je tada upanje, da boste enkrat v svetovnem prvenstvu stali na stopničkah? Ne, ta mi ni dal. Ni dal, zakaj ne? Pa ne, se sem tudi dvakrat vodil že po prvi seriji, pa sem pol 8 bil, ali pa 9, no. Tako da, tiste so mi dal več upanje, sem v drugem skoku se pač ni išlo tako, kot sem mogel in sem nazadval. Kakšne pa imate spomine na olimpijske igre v Salt Lake Cityju? Verjetno so to najlepši spomini iz vaše kariere. Ta mesec, ko smo bili tam, je bilo res lepo. Že od samega začetka, ko mi smo šli, mislim, da je ene 10 dni ali pa 14 dni prej že, da smo tam v neko bližini na eni skakalnice skakali. Potem smo se predstavili. Treningi so potekali, ni bilo glih najboljš. Ampak dobro, potem smo za četrtega člana ni bilo najbolj. Med mano pa Igorjem Medvedom. Pač niso bila glih v taki top formi, ko so bili ostali. Je bilo skozi napet, kdo bo skakal, kdo ne bo skakal, ampak dobro, potem sem jaz. In
probal sem iztisniti, kar se je dal. Vedeli pa smo, da že en dan prej, ko smo se malo s fanti usedali, da brez ne bomo šli domov. Odlično. No, naj omeni, da ste prispevali pač svoj delež k ekipni bronasti medalji. Takrat so nastopili poleg vas še Žonta, Peterka, Kranc. Kako ste proslavili zmago oziroma to tretjo stopničko? Mislim, da sploh ni bilo nič. Nič? Nič ni šampanjca teklo? Ja, smo šli pol slovensko hišo, sam šampanjca tam ni tekel. Po moje več tekel na antidopingu, ki mislim, da sem mogel ene, dva pere spiti, da sem sploh kaj spustil ven. Drugač pa tam en šampanc smo spili v slovenski hiši, pa ne vem, če smo zvečer pol, ko smo ne vem kdaj, v ene desetih, enajstih prišel, ne vem, če smo imeli kaj vsob, da smo še enega spili. Drugi dan smo pa že na vse zgodaj pro Sloveniji letel, tako da ni bilo sploh časa. Doma pa, ko smo prišli, smo se razkropili in takoj so bile pol že tekme naprej, tako da ni bilo nič tazga, ne. Morda bi bilo dobro, da se daj nadomestite za nazaj. Ok, morda smo pa že to nadomestili. No, ste vse povedali. Najlepša hvala za enkrat. Nadaljujeva takoj po oglasih, ko pa se bova bolj kot preteklosti posvetila sedanjosti. V redu. Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni. Gledate oddajo Iz oči v oči, v kateri danes gostim fantastičnega nekdanjega skakalca Damjana Frasa, ki pa je danes osebni trener. Gospod Fras, morda samo še za trenutek, da ostaneva pri tistih lepih zlatih časih ali pa bronastih časih, če tako rečem. Takrat ste skakali skupaj ekipno z Žonto, s Peterko in pa s Krancem. Ste morda s katerim od teh še v stiku? S Krancem smo kar dosti v stiku, ja. Peterka pač je trener in ima svoje obveznosti. Žonta se je pa malo zgubil, no. Vem pa, da mislim, da v Gorenju nekaj še dela. No, marca 2006 je bil vaš zadnji skok, to je bilo v Planici, potem ste odložili smučke. Zakaj ste se odločili takrat potem zaključiti svojo kariero? Ker mislim, da že zadnje pol leta nisem nič kaj tazga, da dobrega skoka naredil, ne. Tako da me tudi v svetovnem pokalu ni bilo. In pol pride tako, ne, rečeš ali družina, ali pa dokle nekaj caplamo naprej, pa ko so bila že leta kar dosno, sem rekel, da je najbolj, da končamo. No, opozarjali pa ste tudi na mačehovski odnos države oziroma te SZS do nekdanjih tekmovalcev. Kako je to? Pa, v tem je čist brez veze govoriti, no. Se nam več v to spuščil, ker že veliko je bilo športnikov, ki so probali to kaj spremeniti, pa se ne da, tako da je čist brez veze. Torej se jih nobena kritika ne dotakne, no videla sem, da med drugim ste si morali celo sami plačati vstopnico za Planico. Ja, seveda, ne. Kaj, nisem tak velik sponzor, kakor so nekateri, a ne. Pa je treba plačati, a ne. Kako pa gledate na ženske skakalke? Lahko bi že prej začele, ne? Aha. Ne, pa ja, vse je zanimivo, ne. Mogoče bi mogel biti malo več, ampak je čisto lušno pogledati, da tudi punce sprobajo, kaj je to letenje. Pa mislite, da ženska kot skakalka lahko kdaj doseže take rezultate kot moški, ki skače s smučkami? Nočem biti nič kaj na eno ali pa drugo stran, ampak mislim, da je več stvari, ki ženska ne more biti boljša od moškega, no. Ker je pač drugačna fizična struktura. Pa ja, verjetno, ja, tako je. V skoki pa sploh ne more biti ženska boljša. Aha. Verjetno, vam bom kar verjela. Sicer pa ste vi želeli postati njihov trener, ne? Ženski skakalk, če se ne motim. Pa bi bil trener tudi od moških, a ne, samo tako, ko so že prej načela, a ne,
pri nas to malo drugače poteka, da prideš kot trener ali pa karkoli že. Tako da, da prve preden nehaš skakati, moraš malo večkrat s kakšnimi bivšimi trenerji ven hodati, pa jim urad lest, pa še malo na kakšno zvezo iti, pa še tam majčkan. Pos pa že lahko... Kar visoka, ne? Pos pa že lahko trener, ja. Ja, tako je bilo včasih, no zdaj, ne vem, upam, da ni več tega, ampak lahko se bi zgledoval malo po drugih državah, ki so zdaj le zelo dobri trenerji in bi saj te, ki zdaj skačejo iz šola ali naprej, ki imajo veliko izkušenj skoki, bi lahko pomagali zdaj le mlajšim rodom naprej. Sodelujete pa tudi z znanimi Slovenci in sicer kot njihov osebni trener, naprimer z Emijem, ki je bil v šovu Bar, pa vem, da tudi z Nejšo. Je tudi Nejša, pa Karim. Aha. Pa še kar ene parih je, ki zdaj, ok, samo je Lukas, ja, da ga nam pozabil. Se upravičujem, če še mi je zdaj le šlo čist iz glave, ampak jih je veliko, no. In kakšne so njihove zvezdniške želje, kaj oni hočejo iz sebe narediti? Pa le, to čisto vsak ima svoje cilje, ne. Kaj so glih paremijo, ne. On, kot vsi vemo, zelo, zelo veliko po maratoni hod in ga na ta način trening prilagajava, tako da je čase na maratoni že zelo dobro popravil. Najšo je pač treba pol mečken ojačati, pa tako, ko še en celulit ženski mečken stran dati. Pa mogoče še ti tudi kdaj prišla, ne? Čeprav ni veliko za popravljati, ampak okej. Okay. Nikoli se ni nič tazga, da se ne bi dal še boljše, ja, ne, narediti. Torej, ženske predvsem stegna potem? Pa se dela za cel trening, ampak podarki so, ja, trebu stegna, recimo. Ampak ponovati je potem problem, ne? Ženske imamo več maščobe, to je dejstvo, ne? In to so tiste krivulje, ki nas ločijo od moških. Pa moški so bolj pridni. A res? Glede prehrane, glede vsega in veliko hitreje dobijo rezultate, ne? Koliko časa pa potem potrebuje ženska? Pač kar sprašujem, ja, recimo kar zase. To je čisto odvisana, ne? Ja, okej, ti, ki ne bi bila... Pridna ne bi dal cajta, ne? Uh-huh. Malo je treba, tako kakor v fitnesu ali pa karkoli greš delati, moraš tudi kle na hrano merkati. Tako da je čisto odvisen. In kaj pa na tekočino? Priporočate vodo ali morda kakšne te energijske napitke oziroma te prav posebne fitnes napitke? Voda s kakšnim dodatkom noter, no, tako da so malo... minerali pa te zadeve noter. Za ostale fitness napitke pa jaz jih veliko ne, ne se se vidi, če ne bi bil takole. Ne, to pa prepustim posamezniku, ne se samo odloči, kaj bo pa kaj ne bo, ne. Tako da za kakšne zadeve že rečem, lej, tole raj ne, ampak ostalo pa lahko, sam se samo odloči, jaz ti nič ne prodam. No, za marsikatero ženska največja pregreha čokolada. Je to pri vas potem dovoljeno ali ne? Je. Je. Ne vsak dan, ne? Vzem si čokolado, ne vem, soboto ali pa na delo, ne vem, to čist brez slabe vesti pojavi. Ne pa, da to rata navada, pa da se vsak dan jo celo milko ali pa karkoli že. Se, to je... verjetno največji problem. Ženska gre na kavo, pa zraven kave še rogliček ali pa tortico poje. Uh-huh. Moški, ko pa reče, da se bo odločil, da bo kaj naredil, pa spusti umpir, pa se mu že takoj pozna, ne? Ja, ja, ja. No, pri Emiju, ne, če ostaneva še malo pri njem, on mi je zaupal, da na začetku niti 3 kilometrov ni mogel priteči, zdaj pa lahko preteče več maratonov v enem letu. Ja, kako se to doseže? Malo težje je laufo, ampak lej, doseže se s treningom, tako kot vse, ne? Pač postopoma so šla in so do tega prišla. Pa lahko... Priden je bil, ga moram pohvaliti in
tle ima zdaj rezultate. Pa to lahko doseže čisto vsak zdrav človek? Čisto vsak lahko doseže. Res? Ja. Pa se to ni samo, to je tudi rehabilitacija po poškodbah, ki je tudi Robi Kranc k meni hodil, da sem mu, ali pa da sem bil jaz eden izmed unih, ki sem mu tudi pomagal, da sva mu kolen zrihtala. Ne vem, dosti punc mi reče, le 3 leta že nisem smučala, zdaj sem pa en teden brez prestanka, da me je že mož nazaj vlekel, ja, imal pa majva pauza, da grejo na kakšno pijačo. Druga mi reče spet, da je lahko plavala, ker roke ni mogla premikati, pa je zdaj lepo plavala. Tako da, zelo dobro je po kakšnih takih rehabilitacijah. No, vi ste pa tudi trener vadbe X-Body. Kaj pa to pomeni? No, vse to je to, ja. A to je to? S tem se več ali manj ja govorim, da v fitnessu sem delal malo spustil bolj na ta X-Body delamo. To je elektromišična stimulacija, kjer imaš pač nekaj na sebi oblečen, ne vem, verjetno tam pri tebi se bolj vid, a ne, tako ka malo najša. Ja. Noter so, na notranji strani so pač na vsaki mišici doze in kle sem jaz za mašino in potem jaz, kjerokoli vajo delamo čez za biceps, bom roke povečal moč in on težko dela, a ne? Torej je to nekakšna taka obremenitev z elektrošoki? Ja, recimo, no, ne se tako reče, ampak niso bili šoki, ampak malo težje je, ja. Pa bistvo te vadbe, da je, ne vem, pol ure ima že vsega fertika, ne, vadba cela je 20 minut, pa pol še 5 minut malo relaksacije. Poškodbe nam mora nabene ratati. V fitnessu vemo, da zelo hitro ti kakšna mišica poče ali pa karkoli že narediš. Tako da, kle, jaz tega ne moram narediti. Je pa pač 3x hitrejše povečanje moči. Sicer trening je tudi dosti močnejši, kakor v fitnessu. 20 minut je približen, tako če, kakor da bi delal, ne vem, 3x po 90 minut v fitnessu treninga ali pa v aerobike. Raj bi rekel aerobika, ker fitness vemo, kako vsi delajo, a ne? Desetkrat naredi, pa gre malo na telefon, pa že 5 minut mem, pa se še enkrat usede, pa spet naredi, a ne. Tako da klele se dela celi 20 minut, ne vem, 2 ali pa 3 sekunde imaš vmes samo pauza in že spet gib delaš. Pa malo več kalorij pokuraš, pa še od treninga po 48 ur se zna narediti, da tudi do 4000 kalorij pokuraš. Aha, to je pa res ogromno. Zelo velik, ja. No, na koncu te vadbe pa sledi potem še 5-minutna masaža oziroma sproščanje. Ja, tudi na isti princip, samo impulzi so drugačni, a ne? In kakšni... To je najbolj prijet sprobati, pa se pol vidno. Ja, kakšni pa so potem vidni rezultati? Naprimer, ne vem, koliko časa to je treba potem delati, da se kakšen rezultat sploh opazi? Ja, tako, kakor so zdajle tole na vaši konkurenčni televiziji imela, ne, šov. Tako se sigurno dela, ne. Aha. Da zgubiš, ne vem, koliko 50-70 kil v 3 mesecih, to je malo katastrofa. Jaz bi rad videl te ljudi čez pol leta, da vidimo, kakšni bojo. Ali je šlo samo za denar, ali res samo, da so kaj naredili sebe. Ampak, če človek, ne vem, po ene 3 do 5 kil, tisti, ki so mečkem bolj obilni, zgubila na mesec, je zelo dobro, no. So mi že izgubili tudi do 25 kil, ne. Samo, kdor hitro izgubi, potem hitro pridobi nazaj? Ja, sej, to glih sem govoril za... Zavem. Ona, ja. No, videla sem pa tukaj, da sistem lahko tudi six-packe prislužiš. Je pa ja, sej posod lahko prislužiš. Kle gre malo hitrej to, a ne, samo pri moških pivo pa še kaj drugega spustiti, a ne. Ženske pa vema, a ne, kaj morajo narediti.
se pa zelo hitro vidno. Aha, no, ampak ta trening je pa odličen predvsem za ta sodoben življenjski tempo, ki treba v bistvu, nikjer nikoli nimaš časa, vse bi hiter rad dosegel takoj, a ne? In to se pa potem v 20 minutah doseže, a ne? Ja, dosti takih mi je, ki reče, lej, eno uro na teden, ni problema, pa vem, da sem nekaj zase naredil. Če bi šel pa v fitness ali kjerokoli drugo zadevo, ti takoj 6 ur vzeme. In pol grejo računati, ne, v 5 ur mi ostane viška, sem lahko ali z družino. Nekdo mi je pa že tudi rekel, lej, jaz v 5 urah tog narja naredim, da se mi bolj splača to, kakor kamarkoli druga mita, ne. Res je, pravijo, čas je denar. No, ja. Na tem prospektu vas vidim za to mašino, kjer spuščate verjetno te signale. Ja. Kaj pa drugače, tudi vi kdaj oblečete to obleko in telovadite? Predvsem polet, ko sem na morju. Aha. Dobar, nisem 14 dni, sem mečken dela, ne, tako da lahko malo več naredim. Zdaj le pa imam dopoldne in popoldne tako zabezecen urnik, dobro, danes sem mečkan drugmu predal, aha, da je na mest mene šel delati. Ampak zdaj le pozim malo več spinning vodem. No, omenili ste tudi Samuela Lukasa, kakšne želje ima pa on? Pa se vemo vsi, da so te glasbeniki, ne vem, po uro, dve, tri na na odru, na odru, da rabi malo kondicije, pa da dobro zgleda. Mislite, da je veliko teh slovenskih glasbenikov oziroma nasploh estradnikov tako samovšečnih? Ja, vsak dela, sej čuki, pol skupine, vsi nekam hodijo v razne fitnesse, pa verjetno še kakšen drug, no, ampak lej, vsi morajo nekaj narediti zase, da sploh lahko ta njihov naporen tempo, verjetno predvsem december, pa te oddelajo, no. Res je, imate morda za konec še kakšen dober nasvet? Verjetno je treba začeti že danes ali pa ne vem, v kratkem, če hočemo do poletja izgledati tako fantastično v kopalkah, je, tiska da hoče bomo zdele, tako izgledali. Ja, tiska hoče do poletja, zdajle bom mogel zdajle čim prej začeti, ker v 14 dneh ne bom mogel nič narediti. Drugače pa fajn kar skos vzdržovati, ne vem, vsaj od septembra pa pol do morja, ne. Je veliko lažje kaj narediti, kakor sam 2-3 mesece, ker to nima smisla, ker pol pa na morju že spet vsi nazaj dobijo. Najlepša vam hvala za obisk v studio, v studiju in pa še ogromno uspešnih, kako ne rečem, strank. Hvala tudi vam. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Spremljajte nas še naprej na Nova24TV in na spletnem portalu nova24tv.si ter prav lep pozdrav do prihodnič.